Lepo mi je, ker imam že druge kandidate, s katerimi bom lahko poklepetala in pokomentirala današnjo temo. Lepo pozdravljam vesele muzikante. Živjo. Da vidim, koliko sta kaj vesela. Sva, seveda. Torej, Blaž in Matjaž, da vaju predstavimo. No, bomo res pokomentirali današnjo temo. Torej, danes govorimo o tem, da se nasprotja med seboj privlačijo oziroma se sprašujemo in razmišljamo o tem, ali je to res ali ne. Pa zdaj, glede na to, da sta oba že v zvezi, to sem že izbrskala iz vaju, me zanima, če sta imela kadarkoli torej takšno izkušnjo, da ste se zapletla s kakšno punco, ki je bila čist drugačna, ne vem, po starosti, višini, telesni konstrukciji, izobrazbi, kakorkoli. Ja, seveda ne. Nek izkušenje tudi nasprotne. Iz nasprotne. No in ta zdajšnja, ki se je obnesla, torej, kaj bi rekel, da ti je podobna ali da je... Ja, ja, podobna, seveda. Zato tudi veza že en lep čas funkcionira. Aha, misliš potem, da je to recept, da zveza obstane? Da sta si dva podobna, da imate podobne interese mogoče? To sigurno, neki cilji skupni morajo biti, ja. Ja, Blaž, kaj pa ti? Jaz bi to rekel, da je krno, zato, ker sva tudi oba se ukvarjava z glasbo. V glavnem, to je ful pridno, se mi zdi, no, če imate skupne interese, ker se mojo točim pogovarjati, pa tako naprej. To je, za moj pojem je to prednost. Ja, jaz tudi tako mislim. Sicer sem zelo romantična po duši in odobravam vsakršna razmerja, ampak se mi zdi, da pa nekatere razlike so pa res lahko nevarne. Recimo odnos do denarja, če ima ta dva zelo različen, zna biti kar problemček. In zdaj smo rekli, da vi prihajate z okolice Gorenjske, tam ste znani, da ste zelo, potem, da ste zelo varčni. In verjetno ne bi bilo fajn, če bi bili s kakšno zapravljivko, ali bi bilo? Jaz ti sem gorenjsk, tako da ne vem, bom povedal. Pa govoriš čist po gorenjsko, kako je to možno? Je, dok cajta smo že skup, tako da mogoče kakšno beseda že. Na lezu se gorenjsko. Ja, odvisen za kakšne stvari, ne. Pol kasnej, ker razmišljaš v kakšnem stanovanju, pa drugih zadevah, tam jih ni najboljša. Zmanjka potem nekje, ne? Ni, ni. Pol zmanjka za kakšne take stvari, ja. Res je. Ok, gremo zdaj torej k vašemu ansamblu. Malo ste razširali zasedbo, to ste povedali, pa novo pevko imate. Zelo lušno blondinko, fantje bodo imeli marsikaj zavideti. Ja, imamo. Ja, od lanskega leta se nam je pridružila Primorka Urška Gabršček, prihaja iz okolice Sežane. Primorka. Tako, ja. Spet je nov pridih. Evo, odlično. Da nismo sami iz okolice Ljubljane, da smo še malo širša. Tako, eno zapravljivko imate, ne? Ja. Hecam se, hecam. Ok, mi smo tukaj, da predstavimo skladbico Vse je ok. Tako. To je čisto nova pesem. To je naša najnovejša skladba. Ena taka polka s podbudnim, živahna polka s podbudnim besedilom. Vse je ok. Tako. Kaj bolj podrobno, za kdaj ste recimo ciljali to? Takrat verjetno, ko nam ne gre vse tako po planu, kot bi si želeli. Tako ja, da pozabimo na kakšne tiste črne dneve in da gledamo bolj pozitivno v življenju. In takrat damo na playlisto lepo vesele muzikante, vse je ok. Vse je ok in to je to. In vse postane ok. In si zapoješ zraven. In si zapoješ, zaplešeš. A vi doplešeta? Tudi. Tudi? Kaj, polko, valček, foxtrot? Pa vse. Kar hočeš. Tako. Mi je prav žal, da sem zdaj tako privezana na tele aparature in pogumna. Da nam moramo pokazati. Drugače bi lahko kaj pokazala. Sam ne vem, koga bi vrtela, jaz sem kar lestena. Ok, načrti za naprej? Ja. Snemanje novih sklad, koliko do zdaj, kakšni festivali, taki, drugačni. V glavnem je, veliko načrtov je. Veliko načrtov. Ja, ko bo veliko sklad, kakšna zgoščenka, v glavnem bo, bo. Bo veliko prihodnosti, a ne? Ja, tako. Danes je veliko ansamblov, pa me zanima, po čem mislite vi, da ste drugačni oziroma po čem se želite razlikovati od drugih? Ja, se mi zdi, da si počas ustvarjamo en svoj stil. Že sam skladbam, ne? Smo tudi šli mogoče v enega drugega, ki nam piše besedila, melodije, ali sam zaradi tega mogoče, da si lahko mičkan drugačen od drugih. Točno to. V poplavi, ja. In že sam naslov skladbice Vse je ok je precej drugačen od ostalih narodno-zabavnih skladbic in naši gledalci bodo prav gotovo uživali v tej svežini na slovenski narodno-zabavni sceni. Tako da, evo, Blaž in Matjaž, sem prav povedala, ne? Tako, ja. Najlepša hvala, ker ste se oglasila pri nas. Zdaj bomo našim gledalcem predstavili vaš video spot. Upam, da se še kaj vidimo, ne? Da bo kmalo ta zgoščenka, pa koncert, pa tako. Seveda. Tako, tako.
Odlično. Tako, dragi veseljaki in veseljakinje, veseli muzikanti in vse, ok, prihaja v našo družbo čisto prvič, tako da pozorno glejte, no potem pa seveda le ostanite tudi z nami, ker bomo ponovno skočili na Facebook in pokukali na Facebook profile naših glasbenikov.